Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Tokratni belokranjski obzornik pričenjamo v Metliki, kjer so nedavno slovesno obeležili 50 let predšolske vzgoje in varstva v njihovi občini. Tako so zbrane starše in druge goste popeljali v prireditev Vrtčevski folkloristi. V Metliškem vrtcu namreč razvijajo folklorno dejavnost vse od njegovega začetka. Po razigranem uvodu so na slovesnosti z besedo in fotografijami obudili spomin na minula leta, vse od prvega vrtca, ki so ga pred 50 leti odprli v Metliškem gradu in ga je obiskovalo 21 otrok. 7 let pozneje so se iz gradu preselili na novo lokacijo, na Župančičevo ulico, kjer stoji Metliški vrtec še danes. V novem vrtcu je bilo prvo leto vpisanih le 45 otrok, a je pozneje to število zelo hitro naraščalo, se spominja prva ravnateljica vrtca Branka Hauptmann. Ja, spomini so se vračali, mi je pa zelo lepo, ker vrtec lepo napreduje, ker so vse ravnateljice za mano tako uspešne. Iz leta v leto je število otrok v vrtcu naraščalo in v 25-letnici vrtca je bilo vanj vključenih že 210 otrok in pojavile so se potrebe po dograditvi vrtca. Kljub dograditvi pa je bilo po letu 2000 znova premalo prostora v vrtcu, se ga je obiskovalo 287 otrok, se spominja takratna ravnateljica Darja Cimerman. V tem šolskem letu pa v Metliškem vrtcu nimajo več prostorske stiske, saj so lani odprli nov prizidek z igralnicami in telovadnico, prenovili pa so tudi celotni stari vrtec. In kot je dejal metliški župan Darko Zevnik, ki je ravnateljici Marjanci Kolar izročil fotoaparat željo, da bi zabeležili vse vesele trenutke otrok, imajo sedaj v Metliki zagotovljene najvišje standarde za predšolsko vzgojo. Res je, imamo krasne pogoje, imamo zelo strokoven in kvaliteten kadar, tako da nimam ob tem kaj še pripomniti. Trenutno si želimo samo večjega vpisa. Vse kapacitete vrtca namreč niso zasedene. Otrok bi lahko sprejeli še več, tako da vabim starše, kateri mogoče ne bi dobili mesta v občini Črnomelj ali Semič. Z veseljem bomo sprejeli njihove otroke. Imamo krasne pogoje in vse, da lahko sprejmemo sigurno še 20 otrok, 30. Slabo pa kaže tudi z vpisom za prihodnje šolsko leto. Ja, trenutno je vpis slabši, kot smo pričakovali, kar nekako predpisujemo temu, da je brezposelnost v občini Metlika precej visoka in da mamice nimajo zaposlitve in potem se odločijo in varujejo otroke doma. Ne vedo pa še, kako bodo na vključevanje otrok v vrtec vplivali napovedani vladni varčevalni ukrepi. Posamezni starši, ki prinašajo odločbe, opažamo, da so uvrščeni v višje plačilne razrede. Ne. Tudi je potrebno še računati na poračun, ki ga bo treba pač opraviti zaradi tega, ker odločbe prihajajo tako pozno. Tako da posamezni starši so že izrazili skrb, kako bojo plačali nove položnice in tudi sam poračun, ki bo. Lahko samo to povem, da vsi ukrepi, ki smo jih predvideli v teh varčevalnih ukrepih, smo jih zelo, zelo skrbno izbirali in zelo preučili na način, da ne posegajo na kvaliteto in bivanje otrok. Na slovesnosti v Metliki pa Kofol ni govoril o varčevalnih ukrepih, pa tudi o spremembah normativov v vrtcih ne. Zbranim je povedal pravljico o palčku smuku. Nam pa je na vprašanje o načrtovanih normativih v vrtcih odgovoril le. Normativi se bodo povečali v tisti smeri, ki ne bodo posegali na poslabšanje kvalitete bivanja otrok in učencev v šolah. Prva ravnateljica metliškega vrtca, ki je kar 35 let delala v vrtcu, je na slovesnosti izrazila upanje, da se pogoji ne bodo poslabšali,
ker tako kot smo takrat delali, da je mnogokrat vzgojiteljica morala prevzeti tudi skupino svoje kolegice in namesto, da bi imela 20 otrok, je mogla tudi po 40 otrok čuvati. To so bili nevzdržni pogoji. Upam, da se ne bo to nikoli več ponovilo. Da bi njihovi otroci še naprej nasmejani hodili v vrtec in se v njem dobro počutili, si želijo tudi starši metliških otrok. Nekateri med njimi so obujali spomine na svoja leta v vrtcu. Na otroški vrtec Metliki imam zelo lepe spomine, predvsem to, da sem včasih imela privilegij, da mi ni bilo treba iti spati. In kako je zadovoljna sedaj, ko vrtec obiskuje njen sin Lev? Zelo. Naš fant se zelo dobro počuti v vrtcu in to je nam kot staršem tudi najbolj pomembno. Tako da, ko grem v službo, grem sproščena in ga tudi vesela pridem iskat. Zadovoljni so tudi vsi drugi starši, s katerimi smo se pogovarjali. Mi smo zelo zadovoljni, naši otroci grejo zelo radi v vrtec, predvsem ta mlajši, ki je še v vrtcu, obožuje vse te aktivnosti, je tudi pri folklori, izredno zadovoljen, rad ima vzgojiteljice in mislim, da se bo v to ustanovo rad vračal tudi pozneje, ko bo zaključil z vrtcem. V redu, zelo v redu. Rada hodi v vrtec? Rada. K dobremu počutju otrok pripomorejo tudi številne dejavnosti, ki jih izvajajo v vrtcu in so jih na slovesnosti ob jubileju predstavili zbranim staršem in gostom. Konec minulega tedna je bilo praznično tudi v Starem trgu ob Kolpi, kjer so pripravili pester program dogodkov o prazniku njihove krajevne skupnosti. Osrednja slovesnost o prazniku, ki ga obeležujejo v spomin na 1. junij pred 70 leti, dan napada na fašistično postojanko v Starem trgu, je v dvorano tamkajšnje osnovne šole pritegnila zelo veliko krajanov, ki so z zanimanjem spremljali dogajanje na odru. Člani vseh sekcij Starotrškega kulturnega društva so jih namreč popeljali v preteklost in jim na osnovi zapisa v časopisu predstavili, kako so o prazniku krajevne skupnosti peli in plesali leta 1952. Ne gre za nostalgijo, pravi osnovalci prireditve, pač pa za folklorni nastop, za ohranjanje spomina na obdobje v naši zgodovini. Pač na nekih seminarjih so nam rekli, da se lahko tudi postavi na oder meeting oziroma da se postavi kostumska podoba, kakor je bilo recimo pred 60 leti nazaj. Če lahko nosimo kostumsko podobo in plešemo plese izpred 100 let, zakaj ne bi prikazali, kako je bilo pred 60 leti, pravi Madroničeva. Da so nekatere pesmi še vedno žive, je dokazalo tudi občinstvo, ki je zapelo z nastopajočimi folkloristi. Lepo je, da se spomnimo tega. Ne, to je bila tudi, tudi ena taka, mogoče za mladino, da so videli, kako je tudi bilo nekoč in da so bile tudi ene vrednote nekoč pomembne, ki pa danes so drugi časi. In teh današnjih časih je v kulturno dogajanje v Starem trgu vpeto zelo veliko ljudi, od otrok do najstarejših krajanov. Ko eno prireditev naredimo uspešno, nas že takoj sprašuje, kdaj bo pa naslednja ali pa če igro, karkoli, no, postavimo na odr, vedno mislijo, da je to tako lahko, da lahko kar vsak teden, ne, ker najbrž so željni tega. Zato so na tokratni slovesnosti največ priznanj krajevne skupnosti podelili prav kulturnikom. Miri Madronič in Bernardi Frankovič za ustvarjalno delo na kulturnem področju, sodivskim tamborašem za 65 let dela na glasbenem področju in Toniju Verderberju ob 30-letnici njegove uspešne glasbene poti in promocije Starega trga v Sloveniji in v svetu.
Dejansko živim v tem kraju in tudi živim s tem krajem in to se najbrž tudi vidi preko glasbe, katero izvajamo, katero nosimo okrog. In še posebno zadovoljstvo mi je pa dobiti priznanje od domačih ljudi. To je, mislim, da največ, kar lahko človek doseže, da te domači ljudje priznajo. Na slovesnosti so obnovili tudi podpis listine o pobratenju starega trga z rečami, sklenjenem pred 30 leti. Razen športnih in kulturnih izmenjav ter druženj, oba kraja najbolj povezuje podjetje Unior. Pomembno za življenje starotržanov se je v tem kraju le malo možnosti za zaposlitev, pravi predsednica krajevne skupnosti Renata Butala. Najbolj si želimo industrijsko cono za Uniorjem, kar nam je bilo v lanskoletnem Openaju odklonjeno. Mladi nimajo zaposlitve in enostavno, kakšen podjetnik, tako kot je Ana D.O.O. prevzela nekdanji Komet, bi moral priti v Stari trg. Druga zadeva je prometna povezanost s Starim trgom. Cesta čez Vrgoro je zelo načeta. Cesta proti Vinici, ki je državna cesta, pa ima še borih 4 km makadama. Kar se tiče industrijske cone, se pravi razširitve poleg sedanjega obrata Uniorja, je občina imela predlog posredovan na Ministrstvo za kmetijstvo, takratno še, ko je bilo samostojno, in moram reči, da je potekalo veliko usklajevanja, vendar na Ministrstvu za kmetijstvo so tisti prostor, katerega je občina predlagala za širitev industrijske cone, ocenili za kvalitetno kmetijsko zemljišče in nam niso dovolili te širitve. Zdaj imamo zunaj ponovno poziv za spremembo OPN-ja. In ponovno bodo poskušali vanj umestiti širitev te industrijske cone, pravi županja. Krajani pa naštevajo še veliko želja in potreb v njihovi krajevni skupnosti, od ceste proti Radencem, ki se ugreza, do težav s parkiranjem v Starem trgu. Glede na rezanje sredstev in glede na to, da je občina Črnomelj v teh letih vsa sredstva v glavnem namenja za vodovod, se pravi za večino površine občine Črnomelj, ker vodovoda na žalost še ni, mislim, da bodo te zadeve morale nekoliko počakati. Ne, da ne bi zadeve reševali, predvsem, kar se tiče lokalne ceste v Radencih in pa stene opornega zidu v Sodevci, bo treba najti sredstva in jaz srčno upam, da ne bo ta prerez za investicije tako krut, da bomo lahko s tem začeli v naslednjem letu. Na občini imajo tudi predlog za ureditev parkirnega prostora v Starem trgu, vendar bo tudi ta še moral počakati. Ne čakajo pa redarji, ki že pišejo kazni za parkiranje na pločnikih, pravijo krajani. In to kljub temu, da v Starem trgu ni prometnega znaka za prepoved parkiranja. Po mojih informacijah je prometni znak, tako kot je problem parkiranja vse posod, je tudi v Starem mestnem jedru. Ulica je takšna, kot je, trg je urejen in na žalost se moramo vsi s tem sprijazniti, da se ne moremo pripeljati čisto pred vrata, pa tudi tokrat ne pred osnovno šolo Stari trg. Ne vem, kako bomo sicer to rešili, ampak nekako bo treba. Med letošnjimi prejemniki priznanj krajevne skupnosti sta tudi prostovoljno gasilsko društvo Radenci, ki letos praznuje 80-letnico delovanja, in Center za šolske in obšolske dejavnosti, ki obeležuje 10-letnico obstoja. Dom je dobro obiskan, veliko šolske mladine zlasti, pa tudi poleti, predvsem na račun naše Kolpe in lepega okolja, imamo dost ljudi. V 10 letih so zabeležili 100 000 nočitev in 23 000 obiskovalcev, predvsem šolske mladine, pravi Košir. Ob vikendih in poletnem času pa je dom v Radencih, ki ima 65 postelj, odprt za vse turiste. Sicer pa je ta center vpet vsa dogajanja v kraju. Krajanom se moram še enkrat zahvaliti, ker so zelo korektni, zelo potrpežljivi in sodelujoči. Moram reči, da ni bilo nikoli nekih sporov, čeprav včasih mladina tudi malo poseže v okolico, vendar je to vse sprejemljivo. Minuli vikend so v njihovem domu bivali in ustvarjali člani likovne kolonije.
Dobro pa sodelujejo tudi s ponudniki čovnarjenja na Kolpi, ki so ob krajevnem prazniku Starega trga prvič pripravili dan Kolpe in vsem zainteresiranim omogočili brezplačno čovnarjenje. Na slovesnosti ob zaključku so čestitali za 79. rojstni dan sodevskemu tamburašu Petru Bariču in za ambasadorja reke Kolpe razglasili 82-letnega zdravnika iz Kostela Stanka Nikoliča, pobudnika različnih prostovoljnih akcij na področju čiščenja Kolpe in urejanja njene okolice. Kolpa je potencial turizma. Zato se Nikolič kot prostovoljec že skoraj 50 let ukvarja z razvojem turizma v Zgornjekolpski dolini. Člani turističnega društva Poljanska dolina pa sledijo njegovemu zgledu, saj se zavedajo lepot njihove doline in reke Kolpe, ki je vedno bolj vabljiva za turiste. Še ostajamo pri veselih prazničnih dogodkih. Družina Ambrožičevih iz Bereče vasi pri Metliki si bo zagotovo zapomnila letošnji 1. Junij, dan, ko so dobili težko pričakovano hišno dvigalo. Živijo namreč v podstrešnem stanovanju, do katerega vodi veliko stopnic, ki jih je bilo vedno težje premagovati z njihovo 6-letno Anjo, ki ima cerebralno paralizo in prirojene malformacije živčevja, zaradi česar potrebuje 24-urno pomoč. Da bi pomagali družini, je na pobudo osnovnih šol Suhor in Metlika ter Metliškega rdečega križa pred dobrega pol leta stekla humanitarna akcija, katere cilj je bil zbrati potrebna sredstva za nakup in graditev dvigala, ki bi jim olajšalo življenje. Naj povem, da je akcija potekala v 3 fazah. Prva faza je bila intenzivno zbiranje zamaškov, ki se je tudi začela akcija z zamaški in pa finančnih sredstev. Zaključili smo jo s osrednjim dogodkom, dobrodelnim koncertom, Stopimo skupaj. Druga faza je bila prenos vseh usklajenih in dogovorjenih del, tako gradbenih in obrtnih del na gradbišče. In tretja faza je bila danes slavnostna predaja velike pridobitve v uporabo. S pomočjo 82 donatorjev, 9320 kg v akciji zbranih zamaškov in izkupičkom dobrodelnega koncerta je bilo do letošnjega marca zbranih 17.800 €. Na to pa so z brezplačnimi gradbenimi deli na pomoč priskočili še metliški obrtniki in projektant Željko Siročič, ki je prevzel tudi nadzor del. Opravili so 1072 prostovoljnih brezplačnih ur in zgradili 8 metrov visok jašek ter vanj vgradili dvigalo. Z enim velikim aplauzom nagradimo vsi skupaj. Težko je z enim besedo ali pa z enim stavkom povedati, zakaj smo se odločili. Nekako človek to začuti in to te vleče naprej, slediš temu, ne šteješ ure, ne ur, ne šteješ časa, nič in narediš to za lastno zadovoljstvo. Kaj ti lepo je, če lahko pomagaš drugim, dodaja Siročič. In pomagali so mnogi. Ob uspešnem zaključku akcije zadovoljni. Da smo s skupnimi močmi uspeli olajšati dan družini deklice Anje in tako res za boljši jutri, ki ga pa ta družina in ta otrok nujno potrebujeta. In jaz verjamem, da se bojo tudi v bodoče ljudi odzvali na naše prošnje in to ni najbrž zadnja akcija. Je pa akcija, ki se je pričela z drobtinicami, zbiranjem zamaškov in prerasla v široko humanitarno akcijo. V današnjih časih, ko je taka huda kriza, vsi se borimo z pomankanjem, si nisem predstavljal. Resnično si nisem predstavljal, da bo v takem obsegu bila akcija in da bo to dvigalo tako zelo hitro. Slovesnim prerezom traku, solzami sreče in ganjenosti zbranih, so dvigalo predali v uporabo Ambrožičevi družini. Da bojo lažje z ljubeznijo skrbeli za svojega otroka. Zahvaljujoč hišnemu dvigalu bo poslej vsak dan družine veliko lažji. Dost lažje bo. Z vozičkom bom šla lahko gor, tudi ven, prej smo po stopnicah, tako da tudi po cele dane nismo šla gor, smo se prtašči praktično previjale, hranile vse sem, da nismo rabljali po toliko stopnicah. To je nepredstavljiva pridobitev za našo družino, to je, bi rekel, osnova bivanja, res. Ranja je vsak dan večja, hoja po stopnicah je nevarna, naše stanovanje je visoko, imamo 30 stopnic in
Njen življenjski prostor je voziček, ki ga ne moreš drugače spraviti v stanovanje kot s primernim dvigalom. Nakup in graditev dvigala pa je bil prevelik finančni zalogaj za družino. Hvaležen sem vsakemu, za vsak evro, za vsak pokrovček, za vsako dobro besedo, za vsak nasvet, resnično za vsako delovno uro, za vse sem iskreno hvaležen. Tudi za vsako lepo besedo, vsak nasvet in stisk roke, dodaja ganjeni oče 6-letne Anje. Glede, ko se vam rodi tak otrok, je vsak dan težak. Vsak dan. 1. junij pa je bil za družino zelo lep dan. Ne le zaradi dvigala. Pričarali so ga sosedje, sorodniki in prijatelji, pa tudi otroci podružnične osnovne šole Suhor, ki jo obiskuje Ambrožičev Matej. Bodimo vesi, veselega srca, podružnega kraja in Suhorja doma, pa bomo vidali, če zatuli večji to, na času ljubu Tako se je na najlepši možen način končala humanitarna akcija, ki je pričarala na smeh tudi na Anjen obraz. In potrdila, da dobrodelnost še živi. In če govorimo, da imamo finančno krizo, da imamo ne vem kakšno krizo v Sloveniji, jaz lahko se so zagotovostjo trdim, da kriza humanosti nikakor ni prisotna in ta samo še narašča kljub težavam, ki jo imamo zdaj trenutno v Sloveniji. In moč humanosti je res dobila ene velike razsežnosti, saj v tej akciji in še v mnogo drugih podobnih dejanjih, ki jih smo priča dnevno, vsak dan. Tokratni belokranjski obzornik bomo sklenili v Črnomlju, v rojstni hiši pesnika in pisatelja Mirana Jarca, ki jo tamkajšnja občina z evropskim denarjem preureja za potrebe mestne muzejske zbirke. Obnovitvena dela potekajo že več mesecev. Restauratorji so se novembra lani lotili obsežnih restauratorskih posegov na stenskih in stropnih poslikavah. V vseh prostorih enonadstropne stavbe so namreč odkrili bolj ali manj ohranjene šablonske poslikave različnih oblik, motivov in barv, ki segajo v obdobje z konca 19. stoletja. Te poslikave so verjetno, z veliko verjetnostjo nastale nekje okoli leta 1897, ko je ta stavba dobila drugo namembnost. Prvotno je bila pozidana kot črnomalska šola. 1890 je bila v Črnomlju pozidana nova velika šolska stavba, v kateri je danes glasbena šola, blizu cerkve. In stavba ulica Mirana Jarca 3, v kateri tečejo restauratorski posegi, je dobila novo namembnost. V njej so bila stanovanja za državne uslužbence, v njej so bili prostori mestne uprave, to je bila starešinska hiša. In verjetno je takrat bila stavba deležna neke velike prenove. Dobila je nove omete v enem delu, v delu proti vodi so stavbo podaljšali. Dobila je členovito, bogato fasado in pa seveda vsi prostori so bili takrat tudi poslikani. In ravno na stanovanja državnih nameščencev, državnih uslužbencev se veže tudi rojstvo Mirana Jarca v tej hiši. Kajti njegov oče je bil takrat sodniški uslužbenec na sodniji v Črnomlju. Miran Jarc je tu preživel nekaj mesecev svojega življenja. Oče se potem z njim tudi vsa družina kar dosti selil po različnih kranjskih mestih. Nazadnje so se potem naselili in ustalili v Novem mestu, ker so tudi ostali. In opus Mirana Jarca se seveda bolj veže na Novo mesto kot na sam Črnomelj. Poslikave sten in stropov v stavbi so pričakovali, se jih je pokazala že prva sondaža. Nismo pričakovali tako bogatih vzorcev, tudi ne, da so poslikani z različnimi razkošnimi motivi, čisto vsi prostori. Seveda poslikavo smo pričakovali in smo že od začetka izhajali iz tega, da bi lahko lepo dopolnila vsebino same zbirke, kajti vsebina mestne zbirke sega skozi prerez 3000-4000 letne zgodovine mesta na polotoku v okluku obeh rek. Sama stavba in prezentacija tako zunanjosti kot njene notranjosti pa seveda odraža točno določen čas,
To je prehod iz 19. v 20. stoletje. Takrat je stavba imela stanovansko funkcijo, tudi uradi so bili v njej. Kar je zanimivo, je to, da je ta stavba vedno bila vezana in tudi vedno v lasti mesta. Vezana je bila na funkcije, ki so bile pomembne za mesto. Ko so se restauratorji pred 6 meseci lotili dela, so sten in stropov morali najprej odstraniti beleže, nanesene na osnovne poslikave. Ti beleži so bili pa zelo različni. Nekateri so bili enobarvni, kar je pa kazalo zelo optimistično, so bili pa tisti beleži, na kateri so se pojavljali posamezni vzorci. Vzorci z cvetličnimi motivi ali samo dekorativni motivi. Na stenah, na stropu so se pa zelo kmalo pokazale že v prvih sondažah rozete kot osrednji motiv. Tako rekoč v vsakem prostoru, na vsakem stropu. Tukaj smo ugotovili, da je bilo do 18 beležev nanešenih na osnovno, se pravi originalno poslikavo. Po odstranitvi vseh teh beležev, ki jih odstranjujemo skalpeli v veliki meri in tudi z lopaticami po domače špohtli, vendar je delo zahtevno, ker je treba paziti na originalno poslikavo na spodnjem ometu. Ta je bila ponekod izredno dobro, druge pa zelo slabo ohranjena, pravi Bogovčič. Glede na to, da je so poslikane vse stene, da so poslikani vsi stropovi v hiši, ki vidimo ni majhna, je izjemno pomembno to, da smo povsod našli dovolj informacij za rekonstrukcijo poslikav. S pomočjo lasersko izdelanih kopij šablon so nanesli barve in stenam ter stropom vrnili prvotno podobo. Ohranjene dele poslikav pa so le retuširali. No, tukaj imamo en lep primer recimo originala in kasnejše rekonstrukcije. V tem delu tukaj, zgornjem, se lepo vidijo črtkice, kar pomeni, da smo ta del retuširali. To je original. V spodnjem delu je original popolnoma uničen, smo s pomočjo šablon, ki smo jih izdelali, nanesli barve in s tem dobili izenačenje z originalom. Z razdalje 2-3 metrov razlika ni vidna, pozorno oko pa naj bi jo zaznalo. Torej, ni namen popolnoma skriti, zakriti original, ker potem smo naredili malo, ampak poenotiti oko, ki ga zanima, pa z bližine lahko zazna razliko in vidi retušo in šablonsko poslikavo. Pravi Luka Bogovčič in dodaja, da bo 10 restauratorjev in slikarjev delalo še dober mesec. Zanimivimi šablonskimi poslikavami končujemo tokratni belokranjski obzornik in vam kličemo srečno do ponovnega snidenja čez 14 dni.